sobotno jutro je in jaz bojem kaj čudoviti družini iz Ljubljane na obisk, hočetu Nejcu, mami Raši in njunemu sinu Bori. Čau, Jirca! Živjo! Hvala, da si me danes sprejel, tukaj prva, res smo te ful lepo. Hvala, zasluga gre ženi. Daj najprej povej gledalcem, s čim se ukvarjaš, kaj počneš? Po izobrazbi sem arhitekt, sicer pa se ukvarjam z razvojem programske opreme. Oziroma z ekipo smo lansko leto startali podjetje, startup, v katerem razvijamo program za urbanistično oblikovanje. Seveda pa startup zahteva ogromno časa, več kot ga imamo na razpolago običajno. Zaradi česar ne morem preživeti toliko časa z družino, kakor bi si sicer želel. Ampak potem tisti čas, verjetno, ki ga imate skupaj, res dobro izkoriste in ste preživljate kvaliteten čas skupaj, a ne? Običajno poskušam prihraniti nekaj časa, prav da pridobimo več časa, da sem lahko z družino in potem so tudi aktivnosti boljše. Zato pa uporabljam običajno sodobne tehnologije, tako v poslu, kjer različne spletne storitve uporabljamo, oblačne storitve, programe in podobno, kakor tudi v zasebnem življenju, kjer je treba kdaj kakšne položnice plačati in podobno, kjer se poslužujem mBills-a, zaradi tega, ker lahko po eni strani preprosto poskeniram položnice ali pa se celo naročim, da dobim račune direktno v aplikacijo in zadevo samo potrdim in je plačala. In to prihrani nekaj časa. Ne, glede na to, da imaš relativno malo časa za družino, sem razmišljala, da bi jaz mogoče dom Borja opazila, pa bi dva z Rašo začel nekam gresta. Kaj misliš? Super predlog.